To je nadaljevanje prejšnjega dela, ki sem montiral omarice, zdaj bomo montirali pa kuhinjo. Dobesedno sem omarice nehal montirati za vas par dni nazaj, kakor je bil ta posnetek, ampak za mene pa 10 minut. Tamle sem je uploadal glih posnetek s temi omaricami, tako da dajmo mi kuhinjo. Najprej moram pa malo tole počediti, vsaj to, da lahko delam. Zdaj, da ne bom preveč časa izgubil, ne bom nekaj kle ful pospravljal. Naredil sem sam delovno površino, tako da lahko sem si pa dal tale karton v spodaj, zato da ne bojo se aluminij opraskal. Takole, kar manj na tla. Tako da dajmo kar prvo škatlo odpreti. Na spletni strani imaš tak konfigurator, ki si zarišeš kuhinjo, potem jo pa oni tako obdelajo. In sicer moja kuhinja bo sestavljena iz enega modula, ki je 65 cm dolg, pa enega, ki je dolg 40 cm. In najprej bom sestavil tega le 40, ki gre bolj kek posli, potem si pa zbereš noter, a hočeš predale, a hočeš omarice, a hočeš štedilnik, a hočeš korit, a hočeš kva, jaz vem kva vse. In oni ti to pač zrežejo in zapakirajo takole v škatlo in potem ti samo sestaviš. Lahko pa plačaš njim, da ti sestavijo, je malo dražje in ti pošljajo pa čist komplet že vse narejeno. Evo, kuhinjih tu rab do peno. Vse na tla. Aha, izgleda je to naša kuhinjca, oziroma vsaj ta model. Tako, kot sem rekel, milijonih kosov. Jaz sem naročil modul z 4 predali in moram vsak predal posebej sestaviti, tako da to bo ful zabaven, ko bo ponavljajoče se delo. Se bom počutil kar na tekočem traku. Še vsak del posebej je zavit. Ne uporabljaj olfa noža. Moram kamero ugasniti, to bo trajalo v nedogled, se vidimo, ko vse odpakiram. No tako, zdaj sem slekel tole našo kuhinjo in zdaj jo moram pa začeti sestavljati. Aja, tukaj noter je lijak. Glej tu, koliko je enih šraufov. Jaz vam dam vsakega koraka posebej kazal. Jaz vam priporočam, pošljajo zraven videoposnetek, pa vi ta videoposnetek si pogledajte, če boste to naročili, kako se to vse sešraufa. Jaz bom po moje zdaj to šraufal nekaj cajta in pol, ko bom imel narejen kubikl ali pa ko bo karkoli omembe vrednega v tem procesu, se pa slišimo, če ne se vidimo pa čist na koncu. Za vas bo to verjetno takole. Zame je bilo pa skoraj 12 ur, ampak preden vam tole pokažem, se vrnemo pa nazaj malo bolj na začetek. Zdaj ta prvi modul sem sestavil, to je modul, ki ima 3 velika predale, takole od noter izgleda, se pa šraufa z milijon šraufki in bi bilo ful dobro, če bi to en kitajski otrok delal, ker je na enih delih kar težko zraven prijeti, ker imam take gigantske roke. Tako da zdaj imam pa še ta drug modul, še 40-ko, pa ko bo pa samo okostje tega modula, pa okostje onega modula, bom pa to vse sešraufal v kombi, pa pol na konc dal predale. Ker ne bom dal najprej predalov, ker moram tukaj zadaj napeljati še inštalacijo za vodo. Če pa koga skrbi, da bi ta pleh ropotal med vožnjo, zato ker je pleh na pleh, ne vas pa ne skrbi, zato ker tukaj noter, vmes, je tak, oni že v fabriki nalimajo filc noter tak in pol ne more ropotati, zato ker je v bistvu dobesedno pena vmes noter. Tole je pa zdaj vzel malo cajta. Evo, zdaj sem tisto sestavil, pa še to spodaj. Lego imam razmetan prostor, čisto vse je razmetan. Zdaj pa okostje noter probati v avto dati pa prešraufati, ker ne bom še dajal predalov za začetek, ker najprej moram vodo razpeljati in če dam predale not, mi bojo na poto. Drugače, kako je ta omarica lahka, to je čisto simpel.
Tako nekako zdaj izgleda približno to okostje noter. Zdaj moram pa še vse postaviti, da bo v piko, da se bojo vse linije ujemale. Pa v poden prišraufati, ker ima veliko pritrdišč tale kuhna, da se v poden šraufa in lahko je v stebriček in lahko je v poslo. Tako da, kar se homologacije tiče ali pa česa tazga, jaz mislim, da je tole več kot dovolj pritrjen. Sigurno bo to bolj pritrjen, kakor sem imel prejšnjo kuhno pritrjeno. Zdaj najbolj me skrbi višina tega otoka. Če bo štimal, ker prej sem imel 5 centi višjo kuhno, pa je bilo prej tako za otok naštiman. Zdaj pa ne vem, moram pa pomeriti, to me že skozi najbolj skrbi. Sem pa vzel tale njihov umivalnik, ki je pa ful manjši kot ki smo ga prej imeli, tako da ne vem, če bomo mogli zadovoljni s temle, ampak zaenkrat bo v redu po moje. Zdaj pa da vidim, koliko je visok. No takole, jaz sem tisto cel dubu, tamle sem mogel eno luknjo narediti. Drugače, če nimate tako glupo otoka kot jaz, imate že pripravljene cevi posod, oziroma luknje čez, da lahko cevi napeljete in pol ne rabite luknj vrtati. Jaz sem jo pač mogel. Zdaj moram pa še pult gor dati, lijak, pa pipo. Lijak je pa res tak mejhen. Ne vem, upam, da se ga bomo navadili. A se spomnite ene 2 epizodi nazaj, ko sem dal talno gretje? In zdaj sem skoraj kuhno prišraufal čez poden direkt v talno gretje. Dobro, da sem se spomnil. Sam ne vem, kako pa zdaj kuhno pritrdil v tla. Na enem delu vem, da je lahko, na tem drugem pa je pa talno. To pa nisem prej razmišljal. Ne vem, kva bom. Kuhna ima po celi dolžini takele, da jo lahko prišraufaš v tla. In zdaj na to stran moram kaj talno gretje. Zdaj sam na to stran bom prišraufal, pa upam, da bo držal. Tlele je pa v bistvu vzamem takle šrauf, to je po moje 4 centi dolg, pa podložko, pa prišraufam na čim več koncih. Pa še tamle bom v steno noter dal, pa upam, da bo to držal. Pa še tamle v kovinsko ogrodje noter direkt bom šraufal. Zdaj tole pipo sem kupil kar navadno kuhinjsko. In sem mogoče malo pretiraval z velikostjo, zato pa zdaj vidim, da bo pipa 6-krat večja, kar je lijak velik. Koliko na človeku naprej nič ne pogleda. To je res smešen zgleda, koliko velika pipa za tak majhen lijak. Ja, ker nisem prej nič razmišljal. Pišu, kaj je. Čakaj, kako je to prav tukaj v spredi ali bi mogel dati na stran? Po moje bolj, če dam na stran. Ok, zdaj se mi zdi pa, da že ful dobro zgleda. Tele stvari sem že dal. Tukaj lahko daš tale pokrov gor čez umivalnik. Tole je izključen. Tukaj v spodaj pride noter hladilnik. Takole zgleda od noter. Tukaj morajo priti pa še posod predali. Sestavim predale, pa se pa mi vidimo. Res, da je to ful ponavljajoče delo, ampak je kar legal kocke za odrasle. Se pa vidi, da so res namenili ful detajlov tej svoji izdelavi in je tako kvalitetno vse narejen. Vsaka stvar je tako premišljena. Niti ena luknja ni, da ne bi strigla po navodilih, čist vse paše. Mislim, jaz sem ful navdušen nad tem njihovim izdelkom in če je kdo kdaj delal kaj s svojimi rokami, ve, kako težko je kaj narediti. In to je res ful olajša, ker so oni razmišljali namesto tebe. Tako da, če ste kdaj hoteli profesionalno narejen kombi, pa nikoli niste imeli denarja na to, je to najboljša verzija, da boste kadarkoli prišli do profesionalno narejenega kombija za majhen denar. Polni računice. Res, če bi jaz ves les pa vse, ki ga nameniš na to, da narediš kuhno, na konc ni računice. Sam nisem, ne vem, če sem dobro zmeril hladilnik, tako da upam, da bo šel not, ker sem že novega kupil. Ja, jaz pa čist, kar nekaj na pamet non-stop. Ok, predal dela, zdaj pa da probamo hladilnik noter dati. Malo preprečevanja, pa gole sile, pa je ratar hladilnik noter dobiti. To je takle, ampak lej, tole zdaj tale zafrkava. Po merah pa še že noter, sem
tale štucelj, ne vem, mi je aparata kar večino že sestaviti. Tle je takle predalček, tle je takle predalček, spredje je pa hladilnik, zdaj so pa še tamle 3 predali. Sam ni toliko stabilno, zato ker po tej teli dolžini nisem mogel zašraufati, ker imam talno gretje v spodaj, tako da zdaj razmišljam, če talnega pač nam imel. Ker prvo mora biti tole varno, da se med trkom ne zleti naprej. Bomo videli. Lagal bi, če bi rekel, da lahko res v enem dnevu tole zmontiraš. No, če si res vzameš 12 ur za vse skup. Ampak evo, mi je ratal. Kuhanca je gotova. Omarice vse visijo. Tele predale se pol kar zgleda, da ni toliko velik šraufov. Je pol kar enostaven se jih pol sestavno. Tako da zaenkrat sem zadovoljen. Zdaj moram pa tole še vse skup sestaviti. Edina stvar, ki me moti, je, da pult ni v enem kosu, da je tamle črta vmes. Ne vem, nekaj cajta bomo to uporabljali, bom videl, mogoče bom to mogel še rešiti. Tudi tukaj voda dela že, vse štima. Zdaj sem tako vesel, da mi je ratal končan, zdaj je to vse zrihtan, vse pritrjen, vse prišraufan. Zdaj sem še to vse nafilam in pa gremo lahko na dopust. In če bi kdo slučajno imel te omarice, bom pustil kodo v spodaj za 10% popusta, če si bo kdo naročil karkoli na njihovi spletni strani. Imam pa še zadnji nekaj na vratih, so mi poslali nekaj ekstra, peta pogledati. No, poleg vsega tega pohištva prodajajo pa še takele organizatorje, ki jih lahko daš zadnji na vrata. Takole imaš razne kljukice, pa pol noter imaš neke prostore za shranjevanje. Na levi pa desni strani imaš polnjenih kljukic, pa žepov, pa tako naprej. Prodajajo pa take se za spodne, ali pa za zgornje, ali pa za cela vrata. Imaš lahko obešen ta njihov organizator.